zgin na pločnik, pezde, kaj voziš posredi? Vse je prav vozim, kaj s tabo? Kolone spada na pločnik, vse veš. Okej, stop. Dejmo si pomiriti, a? Prita sem. Vsi smo na isti poti in si jo moramo znati deliti. Ne glede na to, kako potujemo, vsi si domov želimo priti varno. Ja. Ti ne boš varno prišel domov, če te še enkrat vidim na sred ceste. Ej, ti reči, ko agresor, to... Če te povozim, bom pa jaz kriva. Okej. Vsi vedno radi krivimo druge. Pešci, kolesarje, kolesarje avtomobile, vozniki avtomobilov, pa kolesarje. A se lahko, prosim, ta cikel nestrpnosti končno prekine? Prosim. Kadar pa smo v coni za pešce, smo kolesarji močnejši udeleženci in pazimo na šibkejše. Ne biti agresor, ti moraš nanga paziti. Tako. Torej si zapomnimo, vsi smo na isti poti in močnejši pazimo na šibkejše. Eni so močnejši, drugi smo pa pametnejši. Pametnejši od njega. Ha ha.